Iz nuklearne elektrarne Krško so sporočili, da dosledno upoštevajo meddržavno pogodbo ter veljavne predpise in varnostne standarde. Pa v glavnem bi rekel, da navedbe, ki jih je objavil jutranji list, ne držijo oziroma so netočne. Ob tem se mi zdi pomembno poudariti, da gospodarska družba NEK posluje v skladu z slovenskim pravnim redom. Ukolikor v meddržavni pogodbi to ni drugače in natančno določeno. Ne. Tako da mi poslujemo in upravljamo jedrsko elektrarno Krško v skladu z meddržavno pogodbo, v skladu z družbeno pogodbo in v skladu z slovenskimi zakoni in predpisi. V 12 letih, kolikor traja ta ureditev, ni bilo nikakršnih pripomb ne na račun uprave in ne na račun družbe nuklearne elektrarne Krško kot celote, poudari Rožman. Vrhunec spora med državama naj bi se zgodil pred tedni s slovensko zavrnitvijo imenovanja novega hrvaškega člana v dvočlansko upravo Krške nuklearke, še piše hrvaški časnik. Obstoječi član uprave je bil imenovan pred letom dni za 5-letno obdobje. Hrvaški družbenik ima nesporno pravico po meddržavni pogodbi, da predlaga kadarkoli novega člana uprave, vendar mora ta član uprave zadovoljevati kriterije, ki so natančno določeni v slovenski jedrski zakonodaji in predpisih, ki so sestavni del slovenskega pravnega reda. V tem konkretnem primeru predlagani kandidat ni izpolnjeval teh pogojev, zato slovenski družbenik, torej Gen Energija, ni soglašal z novim imenovanjem, tako novi član uprave ni bil potrjen, doda Rožman. Takšen odziv Slovenije pa je hrvaška stran interpretirala kot kršenje meddržavne pogodbe in partnerskega odnosa. Eno od ključnih vprašanj pa se nanaša, tako jutarnji list, na premajhen delež hrvaških podjetij v poslih, ki jih razpisuje NEK. Želimo poudariti, da imajo vse gospodarske družbe iz slovenskega prostora in iz hrvaškega prostora enake možnosti, da se kvalificirajo za delo v jedrski elektrarni in da seveda konkurirajo v skladu z zakonom o javnem naročanju in pridobivajo posle. Vse družbe so seveda pri nas obravnavane enakopravno oziroma enako vredno v skladu z zakonodajo. Predsednik uprave nuklearne elektrarne Krško je ob tem še poudaril pomembnost spoštovanja zakonov in predpisov strani vseh deležnikov. Kajti le tako bomo v bodoče lahko zagotavljali pričakovano jedrsko varnost, obratovalno učinkovitost, ki je v interesu obeh družbenikov, v interesu javnosti in da pazijo, resnično pazijo na to, da težko zgrajen partnerski odnos, ki daje odlične rezultate, tudi ohranimo za bodoče.